Dragi otroci in spoštovani učitelji, najprej bi vam rada čestitela, da prepoznavate pomen strpnosti, prijateljstva in medsebojnega spoštovanja. Zavedanje, da strpnost ni pridobljena, ampak je priučena, je izrednega pomena. Zelo pomembno je tudi, da si vsi prizadevamo, da se pojem strpnosti uresničuje v praksi, kjer ste otroci in učitelji pripravljeni premagovati izzive na način, da ste med sabo vedno bolj povezani in spoštljivi. Čaka vas prav posebna naloga. Uprizorili boste dramsko igro Dinozaver, Tiko in veliki zob. S tem boste postali glasniki strpnosti, saj boste pomen tega sporočila poglabljali, ga širili in ga delili z drugimi. Zelo se veselim vaših končnih izdelkov in ne nazadnje spoznanj, do katerih boste sami prihajali. Današnja navodila pa so vam podana z namenom, da boste lahko že skozi samo pripravo igre uresničevali načelo strpnosti in otrokove pravice. Pa začnimo pri prvi točki. Razdelitev vlog. V igri Dinozaver Tiko je 6 prizorov in 6 vlog. Vkolikor ne dobite vloge, ki ste si jo želeli, je pomembno, da se učite to sprejeti, tako kot je Tiko sprejel svoj veliki zob. Zelo zahtevno je sprejeti situacijo, ko ni tako, kot bi hoteli, kaj ne? Ampak samo sprejemanje nam omogoča, da smo lahko strpni do sebe in drug do drugega. Drugič, priprava scene. Igra ima 2 sceni. Prva je gozdna jasa, druga pa Tikova soba. Spodbujam vas, da ste pri pripravi scen in uporabi rekvizitov čim bolj ustvarjalni in domiselni. Spodbujam vas, da ste eko cool in za izdelavo scen in rekvizitov uporabite odpadni material, ki varuje naše prelepo okolje. Drevesa in grmičke lahko izdelate iz kartonov za jajca, drugega odpadnega kartona, časopisa. Za Tikovo sobo pa potrebujete zobno ščetko, glavnik, ogledalo, umivalnik in posteljo. Umivalnik lahko izdelate iz odpadnih embalaž, veder, plastenk, škatel. Za posteljo pa lahko uporabite blazino, mizo, stole ali pa jo izdelate iz kartona ali kakšnega drugega odpadnega materiala. Želim vam, da se o pripravi zabavate in da so vaše sive celice čim bolj aktivne. Tretjič, priprava likov. Uporabite lahko obrazne maske, barve, oblačila, modne dodatke in veliko domišljije. Ogledate si lahko tudi mojo video učno vsebino o strpnosti, kjer so predstavljeni vsi liki in vam bodo v pomoč pri izdelavi podobe vašega lika. Kolikor boste za izdelavo potrebovali več časa, lahko vanje vključite tudi vaše starše, skrbnike, babice, dedke in svoj lik izdelate ali ga dodelate še doma. Dragi otroci, sedaj, ko ste si pripravili vse potrebno za sceno in vaše like, pa je napočil čas, da vaš lik oživi na odru. Spodbujam vas, da ste pri vaji potrpežljivi in vztrajni. Potrpežljivi do sebe, ko česa ne boste znali, ko se boste zmotili, in potrpežljivi do drugih, ko bo kdo naredil kakšno napako. In že smo pri uresničevanju načela strpnosti, kjer lahko ob tem, da smo potrpežljivi in v podpori drug drugemu, zmaguje medsebojno spoštovanje in prijateljstvo. Ustvariti prijetno vzdušje ni kar tako. Ustvari ga lahko samo tisti, ki sprejema sebe in drugega točno takšnega, kot je. Zelo pomembno je tudi, da vadite igro, da jo večkrat ponavljate in da opazujete svoj napredek po vsaki novi ponovitvi. Spodbujam vas tudi, da se po vsaki vaji pogovorite in izrazite svoje veselje ob vašem skupnem napredku, ki je posledica strpnosti in medsebojnega sodelovanja. Dragi otroci, spoštovani učitelji,
Veselim se vsakega posnetka vaše igre, ki si ga bom z veseljem ogledala. Želim vam obilo zabave in ustvarjalnosti. Uresničujmo načela strpnosti, da bo v naših srcih več topline in medsebojnega spoštovanja. In ne pozabite, človek je vreden ljubezni že samo zato, ker obstaja. Se vidimo kmalu.